Živjo, lep pozdrav vsem in dobrodošli v Ozovi spletni telovadnici. Lepo, lepo vas vabim na 12. izziv Ozi. Delali bomo močen kor, zdravo hrbtenico, sklepe, lepe mišice in celostno kondicijo. Za trening potrebuješ blazino, brisačko, vodo, še prej pa si poglejmo, katere vaje nas čakajo danes. Prva vaja so diagonale na vseh štirih. Drži močen kor, rame strano do šest, dolga roka, dolga noga in medenica vodoravno. Druga vaja so izpadni koraki nazaj in koleno grehko molcev. Drži močen kor. Tretja vaja je zibajoči plank. Drži močen kor, raven hrbet in rame strano do šest. In četrta vaja je popolni dvig s prsti na nogah proti sebi izmenično. Drži močen kor. Pa začnimo z ogrevanjem. Korakaš na mestu ali tečeš. Popak kegel, popak kegel, že takoj od začetka. Danes bomo spet lepo ozaveščali. Popak kegel morate delati, zdaj pa že sred noči, a ne, če hočemo. Pa morate delati takrat, ko kaj dvigujete, a ne, dvigujete. Sploh, če dvigujete otroke, jih mečete v zrak ali pa druge težke bremena, ne, recimo gajbo piva, ne, morate vedno, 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 vedno stiskati popak kegel. Ali gremo, bomo vzeli danes pa paradajsko ta. Dajmo sam na hitro povado, prav? Se pravi, ko imaš breme za dvigan, tole je zelo napačno, ne? Se pravi, bognjena hrbtenica, potem pa še tole gajbo pira ali pa paradajzov prestaviš v avto in napiš rotacijo. Se pravi, upogib, rotacija, to je smrt za hrbtenico. Hernija bo 1, 2, 3. Ne tega delati, ne tega delati. Fredo, ko dviguješ breme, greš blizu bremena, močen kor narediš, rito nazaj, čim bliže stopaš, greš dol, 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 primeš z nogami, stisneš kor, dvigneš z nogami, močen kor, se obrneš, daš v avto ali pa kamarkoli, ne. Ne delati upogiba in rotacije. Au, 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 ne, to boli, to boli. Ok, druga prstih gor, trupu, gor in dol, zamenjaš špico. In dol. In zamenjaš. In dol. Zamenjaš nogi. Popak kegel stisni. Bravo. Tale zasedena mišica, ne, jaz rečem. Boke pa tisneš naprej. Čutiš razteg mišice v pogibalke. Odpreš prsni koš. Boke naprej zadrži. Ena, dva, 3, 4, 5, super, odlično. Druga noga, boke naprej, spet čutiš v pogibalko. 1, 2, 3, 4, 5, tam, ker čutiš večjo zategnjenost, dej Brigito na pauzico, a ne, kot vedno rečem, mene na pauzo, pa si vzam malo več časa, pa tam še malo bolj predihaj, pa razdejem, v redu? Ok, prav, pravo, pa smo zmagali, zdaj pa na zasluženo meditacijo, spočite se, sprostite se in se gledamo, čau! Mua.